tatvine na avtocestnih počivališčih. V zadnjih letih se tudi na slovenskih avtocestnih počivališčih pojavljajo tatvine, drzne tatvine in ropi, tatvine goriva, gum, tovora, predmetov iz vozil in tako dalje. Tatvine so najpogostejše na relaciji med Italijo in Madžarsko ter Avstrijo in Hrvaško. V policiji zato opozarjamo na posebno previdnost, še posebej ob praznikih, ko se veliko ljudi odpravi na dopust. Storilci najpogosteje uporabljajo naslednje načine izvajanja kaznivih dejanj. Na počivališču na različne načine zavedejo oškodovanca oziroma pritegnejo njegovo pozornost. Medtem pa mu so storilci iz vozila ukradejo vrednejše predmete, torbice, telefone, denarnice. Oškodovancu poskušajo prodati lažno blago, ponaredke, lažen zlat nakit iz medenine. Na počivališču ali na bencinski črpalki preluknjajo pneumatiko na vozilu oškodovanca in se kasneje, ko se oškodovanci nekaj kilometrov naprej na avtocesti ustavijo zaradi izpraznjene pneumatike, pripeljejo za njimi in jim ponudijo pomoč, medtem pa izvršijo tatvino ali roparsko tatvino. Ponoči pa storilci pogosto izkoristijo odsotnost voznikov in vlomijo v osebna vozila ali kabine tovornih vozil ali pa kazniva dejanja izvršijo medtem, ko vozniki počivajo v svojih vozilih. Opisana kazniva dejanja običajno izvršuje več storilcev hkrati, ki si naloge razdelijo. Pogosto gre za tuje državljane različnih narodnosti. Kot žrtve kaznivih dejanj pa se pojavljajo tako državljani Slovenije, kot tudi tujci, ki potujejo skozi Slovenijo. Policisti vam svetujemo. Med postanki na avtocestnih počivališčih ves čas nadzirajte svoje vozilo in predmete v njem. Če se oddaljite, vozilo obvezno zaklenite. Vrednejših predmetov pa ne puščajte na vidnih mestih. Če vas med vožnjo poskušajo zaustaviti neznane osebe, zaustavljanje na avtocesti močno odsvetujemo, že zaradi prometne varnosti. Če na počivališčih ali avtocesti opazite sumljive osebe, ki se pretvarjajo, da potrebujejo pomoč ali da vam želijo pomagati, to nemudoma sporočite policiji na telefonsko številko 113. Gluhe osebe nas lahko obvestijo. Pozor pred avtocestnimi tatovi tudi v tujini. Problematika premoženskih kaznivih dejanj na avtocestah in počivališčih je v državah Evropske unije večja kot v Sloveniji. Zato velja, da moramo biti v tujini še toliko bolj pozorni na morebitne primere, ko poskušajo neznanci na avtocestah, predvsem na počivališčih, z nami navezati stik. Ko smo v tujini, je predvsem priporočljivo, da ne nosimo vseh osebnih dokumentov in denarja skupaj v eni torbi ali denarnici, saj lahko v primeru tatvine izgubimo tako dokumente kot denar. Vozil ni priporočljivo parkirati na oddaljenih mestih večjih počivališč. Bolje je parkirati na osvetljenih delih počivališč, ki so pogosto tudi nadzorovani z videokamerami. Predvsem pa priporočamo uporabo urejenih varovanih počivališč. Če v tujini postanemo žrtev kaznivega dejanja, moramo o tem čim hitreje obvestiti pristojno policijo ter ji posredovati čim več podatkov o storilcih, vozilu in smeri bega storilcev.
Če ostanemo tudi brez dokumentov in finančnih sredstev, se lahko v državi, kjer smo bili oškodovani, za pomoč obrnemo na tamkajšnje slovensko diplomatsko predstavništvo.